spoštovani ljubitelji športa, predvsem pa ljubitelji ženskega rokometa, lep pozdrav. Pred nami je sosedski derbi med domačo ekipo RK Zelene doline Žalec in RK Celjske mesine Celje. To je že četrto kolo in pričakujemo dobro tekmo. Navijače obeh ekip spodujem glasnemu in pa predvsem športnemu navijanju. Sedaj pa predstavitev. Današnjo tekmo bosta sodila Humek Jože in Škvarč Rok, ki prihajata iz Dobove. Za ŽRK Celjske mesline pa bodo nastopile Laura bo povedla številka 1, Klara Hrovatič. Neja številka 3 povede Sanja Količ. Maša številka 4 povede Uršo Pupčević. Kristina povede Anjo Regner. Potem imamo številka 6 je Jaka, pa bo pospremil Katja Zupančič, ki ima številko 7. Številka 7 je Hana, pa bo pospremilo Laro Čater. Številka 11 je domača mlada igralka Anja, pospremila pa bo Katarino Regner, številka 9. Jona, številka 14, to je naša mlada nedobudna igralka, pospremlja številka 10, Kajo Krips. Nina, številka 17, spremlja številka 11, Pio Hren. Aljaš ima številko 19, pospremil bo pa vratarko Diano Močič. Mateja, številka 11, pa bo pospremila številko 17 Ines Amon. Ane, številka 27, bo pospremila številko 20 Maksim Pelikan. Sedaj pa še prehajajo na igrišče. Številka 23, Nika Pavir. Številka 34, Nikita Privšek. Številka 77, Maja Klakočer. Trener je gospod Uroš Privšek, pomočnik trenerja Rajko Bogovič, Begovič in pa fizioterapevt Nik Miro Nikodijevič. Sedaj pa domača ekipa, RK Zelene doline Žalec. Številka 3 Dejana spremlja, številka 20 Jana Košir. Anja nadobušna, nadobudna igralka mlade selekcije, številka 4 spremlja, številka 3 Sabino Majcen. Brina, številka 5. Spremlja številko 4 Patricijo Korotaj. Milan, številko 6, spremlja Čede Petro. Številka 7 Nika spremlja številko 8 Tano Sutaj. Številka 8, to je Fantek Nik, spremlja Jasno Turišek, številka 10. Lina, številka 9, spremlja Gaber Carmen, številka 9. Eva, številka 10, spremlja številko 15, Anja Pirc. Laura, številka 13, spremlja številko 11, Rebeko Fink. Ema, številka 15, spremlja številko 13, Maja Košir. Tjaša, nadobudnežica, številka 20, spremlja številko 16, Mišo Marinček. Anja, številka 25, spremlja številko 17, Kompan Maruša. Sredstva pa nemajo, številka 18, Eva Tratnik. Številka 21, Anja Ježovnik. Številka 61, Neja Šoberl. Številka 77, Nika Žuža. Trener je Mile Ramšak,
pomočnik trenerja Dejan Tomažin. Delegat Starč Franc prihaja, gospod Franc Starč prihaja iz Sevnice. Sedaj se bodo mlade rokometašice iz Žalca oddaljile iz igrišča, stisk rok obeh ekip in pa obeh ekip na igrišču. Da pa to ni navadno srečanje, kaj ti ve se, da gre za sosedski derbi. Na eni strani Zelene doline Žalec, na drugi Celjske mesnine Celje. Danes bo centa igrišča prvi met izvedel odličen športnik. To je športnik, ki je svoj pečat pustil v mnogih domačih in tujih klubih. Polzala, Unija Olimpija in še ter mnoga dobra moštva iz tujine Evrope. Je tudi član državne reprezentance. Naj omeni še, da je njegov brat Beno že osvojil briljantni prstan v NBA ligi. To je samo Udrih! Prva žoga v posesti Žalčan. Žalčanke igrajo v bilo-zeleni opremi. Priložnost! Ne, gremo naprej. Celjanke pa v rdeči športni opremi. Igrajo. Dobar je že prvi napad. Celjank uspel in tudi prvi zadetek za gostujočo ekipo. Številka 20, Maksim Pelikan za nič proti ena. Žalec v napadu, na sredini Dana Sutaj. Na enem beku Patricija Korataj, na drugim Turišek Jasna. Še en izgubljen napad. Zopet napadu Celjanke. Dobro, obramba. Prišek Nikita je poskusila. Žalčak je pa v obrambi. Dajmo, dajmo navijači, dajmo za obrambo. Gremo Žalec. Dajmo, RK Zelene doline. To je Žalec. Žoga za domačo ekipo. Miša Barinček je na golu domače ekipe. Napadu Žalčanke. Neuspešno. Dijana Mojčič pa je v vratih celjskih mestin. Odlična obramba sicer. Mojčič je Številka 23, Palernika je dobila rumeni karton. Žalec pa ima na vrst, da izvede 7 metrovko.
Zadeva! Jasna Turnšek, 1-1. Smo v tretji minuti srečanja med RK Zelene doline Žalec in pa ŽRK Celje Celjske Mesline. Obrambi so Žalčanke. Prekršek za 9 metrovko. Dajmo obrambo, dajmo navajači, kje ste navajači, dajmo Žalec, drži obrambo. Gremo Žalec. Palier Dika je poskušila, mimo zadetka, sedaj pa Žalec v napadu za novi zadetek. Gremo v napad, gremo Žalčanke. Še en poskus, še ena 7-metrovka. Najprej poskus Tane Sutej, uspešna vratarka Diana Močiš, sedaj pa druga 7-metrovka za Žalec. Jasna Turnšek ali Diana Močiš. Zadetek! 2-1. Jasna, drugič uspešna. Sedaj pa gremo. Žalec, Zelene doline, dajmo obrambo. Gremo navijači, dajmo, dajmo našim puncam spodbudo. Dajmo bele, zelene. Celjanka v napadu. Številka 23. Palier Dika zopet proti napad. Ni zadetek. Je pa številka 77, to pa je Klakočar Maja, rumeni karton. Zaustavitev ure, kajti Celjanke menjajo vratarko. Številka 1, Klara Hrovatič proti Jasni Turnšek. Dajmo Jasna. Zadetek! Bravo Jasna, 3-1. Četrta minuta se je pričela, peta minuta pravzaprav, 3-1. Celjske Mesline v napadu. Prekršek za 9 metrovko. Maja Klokočar igra sredinsko igralko, sedaj pa do drug kot Miša Marinček. Dajmo Žalec. Jasna Turnšek. Dobra blokada celjskih igralk. Napado igralke celjskih Mestin. Šesta minuta že teče. Žalčanke pa vodijo s 3-1. Napado torej Celjanke za tvoj drugi zadetek. Dobro obrambi domača ekipa v zeleno-beli športni opremi, torej v barvah Zelene doline. Dajmo obrambo, gremo Žalec, Celjanke pa v napado. In 7-metrovka, obenem pa tudi za majcen Sabino številko 3, rumeni karton. Dobo strelec Palier Dika proti Miši Marinček. Uspešnejša Palierjeva. Za 3-2. Še en zapravljen napad. 17 številka in produk kot Miša Marinček. Amonije 100% priložnost. Miša Marinček pa na voju, na nivoju državne vratarke. Dajmo Žalec, gremo, gremo. Čas hitro teče, začela se že 8 minuta prvega polčasa. Žalčanka v napadu, Sutajeva. Še gre Žalec, še gre. Žoga je malo spolska zgleda. Sutaj! Mimo vratarka
Diana Močić uspešna, brani. Dajmo Žalec, slišite svoje navijače. Dajmo, držimo obrambo, gremo, gremo, Zelena dolina. Obrambi je uspeh vsake igre. Dajmo, opa, 7 metrovka in pa številka. Jaz mislim, da Palier Mika je že imela en rumen karton, številka 23. Je dobila Plevšek Nikita. 7 metrovka pa se ponovno izvaja. Jasna, se opravičujem. Zanetek. 4-2. Jasna Turešek. Celjske Mesnine 4-2. Vse 4 zadetke je dosegla Jasna. Sedaj pa gremo. Anja Pirc. Bum! 5-2. Številka 15, Pirc, Anja, prvi zadetek. Če obrambo, gremo Zelene doline, kje ste navijači, navijajte za svojo ekipo. 9 metrov. Gremo Žalec, 10. minuta v prvem polčasu. Žalec vodi 5-2. Gremo Žalec. Miša Marinček, dvakrat. Tudi če bi gostujoča igralka sedaj zadela, je naredila prestop. Bravo Miša, zaploskajte Miši. Gremo Žalec. Gremo Žalec, bravo navijači, Jasna Turinšek, zadeva! 5-2, hitro v brambo. Ekipa, sedaj pa prvi timeout na srečanju. Zahteval ga je trener gostujoče ekipe Celjskih Mesnin Uroš Privšek. Naj vam napovem, da tiste mlade nadobudniže, ki so spremljali danes tukaj na začetku srečanja, igralke, članice obeh ekip, boste videli med polčasom, ko bodo igrali med sabo. Naj še napovem, pred 14 dnevi je naša ekipa RK Žalec v Ajdovščini premagala Mlinotest z enim golom več kot domača ekipa, torej 28-29. Malo še počakajte, je še nekaj stvari za urediti. 10. minuta, 6-2 za ekipo RK Zelene doline Žalec proti ŽRK Celje Celjske Mesnine. Dajmo obrambo, gremo, gremo Zelena dolina. Sedaj pa lepi prodor in zadetek. Privšek Nikita lepo zadeva, 5-3. Žalčanke pa v napado. Za 7 zadetek se odika dvigujeta. Roko. Sutaj. Tana pa je preigrala za domačo ekipo. Strel iz 7 metrov. 4. 7 metrovka že za domačo ekipo, ki je bo izvala Jasna Turinšek. Dajmo Jasna. Jasna zadeva.
zadetek. Palier Nike, drugi za 7-4. Dajmo Žalec, gremo Žalec, 7-4. Zelena dolina je v napadu, treba še bo zadeti tudi iz igre. Gremo Žalec. To nas sutej, lepa kombinacija in lep zadetek. Sabina Majcen, prvi zadetek za 8-4. Sedaj pa obrambo. Celjska ekipa v napadu za 5. zadetek, domače pa to branijo. Paljerjeva poizkuša, uspešen blok in počasi v napadu ekipa Zelene doline. Tana Sutaj gre, gre in 7 metrovka. Že 7. 7 metrovka za Zeleno dolino. Zopet Jasna Turnšek proti Dijani Močič. In še enkrat uspešno. 9-4. Sedmi zadetek za Jasno Turnšek. Enega je dala Pic Anja, Sabina Majce pa tudi enega. Prekršek za 9 metrovko, prekršek nad Paljerjevo. Dajmo obrambo, gremo, gremo Zelene doline, branimo se. Kdo drug kot Miša Marinček. Žalčanke v napadu. Gremo Žalec. To! Zadetek! Patricija Korataj, prvi zadetek, 10-4. Še gremo Žalec. 9 metrovka za gostujočo ekipo celjskih Mestnin. Smo pa v 15. minuti prvega polčasa. Še v napad, dokdaj. Sedaj pa en aplauz za številko 17. Amon Ines je lepo zadela, to je treba priznati. 10-5. Napado za 11. zadetek so domačinke, igravke, Žrkc, RK Zelene doline Žalec. Še gremo, gremo Žalec. Še! Tokrat samo strel z 9 metrov. Žalec, sodnika dvigata roko. Treba bo zaključiti. In zadetek! Patricija Korataj zadeva 11-5. Sedaj pa v napadu celjske Mestnine. V obrambi pa normalno domače igralke Zelene doline iz Žalca. Žalec proti Celju, 11-5. Dajmo obrambo. Sutajeva si je prislužila rumeni karton. To je drugi za Žalčanke, medtem ko Celjanke že imajo 3 rumene kartone, naslednji karton bi pomenil izključitev. Miša Narinček brani, vendar še zbiraj napad za celjske Mestnine. Napado, napado, gremo, zadevamo! Patricija Korataj, 12-5. Celjska ekipa je hitro izvedila napad, vendar domače pravočasno v obrambi.
Sedaj Zelena dolina se brani, celske mesline pa napadajo. Zasvoj še lepa kombinacija do brani. Miša Marinček. Bravo Miša, zaploskajte Miši, da še bo branila še boljše. Palirjeva Miša brani. Še enkrat uspešna Marinčkova, vendar tudi prekršek nad Niko Palir. Kar dolgi napad celjskih mestin. Sedaj pa odličen bok, taj ne bo nič. Žoga pa leti daleč, daleč v avt. 12 proti 5 v 18 minuti prvega polčasa na tekmi med rokometnim klubom Zelene doline Žalec in ŽRK Celje celjske mestine. 12 proti 5 za domače igralke, ki se trudijo v obrambi. Ekipa celjskih mestin pa je v napadu. Palirjeva. Še enkrat. Napad se nadaljuje, kup prekrško. Številka 34 poskuša. Kaj sodnika do svojeta? Jasni Turnšek, rumeni karton. Žoga pripala ekipi Žalca. Obe ekipi sta torej izkoristili možnost rumenih kartonov. Naslednja kazen bo izločitev za 2 minute. Zapadlo Žalčanke, nesporazum. Sedaj pa bo, ne bo. Celjska mestina na padu. Do drug kot Miša Marinček še enkrat. Miša Marinček brani. Šesta obramba že Miše Marinček. Sedaj pa v napadu ekipa Zelene doline iz Žalca za svoj 13. gol. Dajmo Žalčanke. Številka 3, Sabina Majcen, drugi gol, 13 proti 5, time out. Time out za ekipo ŽRK Celje celjske mestine. Žalec pa vodi 13 proti 5. To so Dejan, Anja, Brina, Milan, Nika, Nik, Lina, Eva, Ema, Lauro, Tjaša, Anja, Laura, Nejc, Maša, Kristina, Jaka, Hana, Anja, Jona, Nina, Mateja in Ane. Ne iti na čik pauza, ampak poglejte, ne da bude že naše mlade rokometaše. V napadu ekipa celjskih mestin za dosego šestega zadetka. Smo pa v 20. minuti srečanja. Bravo, Tana Sutej. Napad, še, še. Tana ne zadeva. Sicer 100% priložnost izkazala se je Diana Močič. Ostaja rezultat 13 proti 5. Žalčanke v obrambi. Celjske mestine pa napadajo. Do drug kot Miša Marinček. Sedma obramba za Marinčkovo. Žalčanke pa napadu. Ne gre preko krila. Še enkrat. Prekršek na številko 18, to je Eva Tratnik. Na igrišče prihaja prva krožna napadovalka, Sabina Majcen, številko 3. Žalec napadu, gremo, 7 metrovka in 2 minute. Bravo, Eva Tratnik. Številka 20, Maksim Pelikan pa je izključena.
sedma sedemmetrovka, dajmo jasna. Poskus jasne, na drugi strani Močić in prva sedemmetrovka ni bila, ki ni bila realizirana. Dijana Močić je obranila. En aplauz tudi za njo. Sedaj pa igravke Celjske Mestin v napadu, da znižajo rezultat. Paljerjeva sedaj dobro, v brambi pa še boljše domače igravke. Brambo, Žalčanke v brambo, Celjanke v napado, mimo, vendar pri tem predkršek nad Nik Tikito Privšek. 9 metrovka za ekipo Celjskih Mestin, ki so napado, Paljerjeva, dolg drug kot Miša Marinček. Protinapad ni uspel. Košir Maja iz igrišča. Sabina Majcen pa prehaja na položaj krožne napadavke. Jasna Turinšek, ni zadetka. Vendar to bo out za domačo ekipo. Time out. Time out za domačega trenerja Ramšak Milana. 13 proti 5. Dvajseta minuta se izteka. Domače igravke imajo v polju igravko več, številka 20, zadeva! Ja. Jana Košir, 14 proti 5. Dajmo obrambo, obe ekipe v popolni sestavi, 6 na 6. Žalčanke v obrambi. Ekipa iz Celja pa v napado za svoj šesti zadetek. Paljerjeva. Pa Smola, pa še enkrat, pa še enkrat, pa zadetek. Lep zadetek Maja Klakočar, to je treba priznati. 14 proti 6. Žalčanke so imele tokrat malo smole, vendar srečanje gre naprej. Jasna Turnšek je naredila tehnično napako, izgubila je žogo. Celjanke pa imajo možnost, da dosežejo sedmi zadetek. Dajmo obrambo, gremo Žalec. Žalec je v obrambi, Celje je v napadu. Torej, gremo Žalec, Žalec, Žalec. V obrambi, dajmo Žalec, kje ste navijači? Miša Marinček? Ne. Prvič uspešna, drugič na žalost ne. Maksim Pelikan dosega svoj drugi zadetek za 14 proti 7. Zadnja dva zadetka so Celjanke dosegle po odbiti žogi. Sedaj pa Žalčanka napadlo za 15 zadetek. Gremo Žalec. Dajmo, dajmo Žalec. Kje ste navijači? Gremo. Dajmo Žalec. Žalec, Žalec. Gremo. Ekipa Zelena dolina napadlo. Sutajeva. Žoga je izgubljena.
Značajna tehnična napaka domačih igrav. Sedaj pa odlično v obrambi tudi domače igravke. Proti napad. Jasna Turinšek je bila nepazljiva, naredila je prekršek napado. Sedaj nekaj minut brez glave igre na obeh stranih. Napake se vrstijo, vendar Celjanke so dosegle v teh trenutkih dva zadetka, Žalčanke pa nobenega. 26. minuta se začela prvega polčasa. 14 proti 7 za domačo ekipo. Celjanke v napadu. Sedaj pa sodnika do Sojeta 7 metrovko. Na Amon Ilnos je bil prekršek. Številka 23 Palernika ali domača Miša Marinček. Do drug kot Miša Marinček. En aplauz za Mišo. Bravo, Miša. 9 obramb že za Mišo. 5 stane. Rezultat 14 proti 7. Še Pirc zadeva. Anja Pirc, drugi zadetek. 15 proti 7. Sedaj pa 7 metrovka. V obrambi so bile prepočasne domače igravke. Pravilno dosojena. 7 metrovka. Doba sedaj se streljati proti Miši Marinček. Številka 17. Amon Ines. Amonova pa je bila uspešna. 15 proti 8. To je bila tretja sedemmetrovka za Celjanke. Žalčanke pa v napadu zopet zgubile so žogo. Še ena tehnična napaka. Kar nekaj se jih je sedaj v drugem delu prvega polčasa zvrstilo. Ekipa celjskih mestin pa v napadu za 9. zadetek. Dajmo napadu Celjanke, še bolj pa zagrizeno branimo svoj gol Žalčanke. Dajmo obrambo. Bravo obrambo, bravo. Počasi, počasi, ne. Opa, ne, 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 ne. Anja Pirc, neuspešna, zato pa zelo uspešna. Dijana Močič, en aplauz tudi za Dijano. Sedaj pa zopet v napadu ekipa celjskih mestin. Odlično obrambe domača ekipa. Še slabi 2 minuti do konca prvega polčasa, kjer pa vodijo domače igravke 15 proti 8. Celjanka napadu, številka 17. Amon Ines, tretji zadetek, lepo zadeva. 15 proti 9. Dajmo Žalec, še en zadetek ali dva. Gremo, gremo. Gremo zelene doline. Neuspešno. Celjske mestine se bodo približale na 5 zadetkov. Tlakočar Maja, drugi zadetek. 15 proti 10. Pravkar se je pričela zadnja minuta prvega polčasa tekme prve državne lige. Skrila poskušimo. Še enkrat uspešna vratarka Dijana Močič. Celjanke pa imajo možnost, da celo zmanjšajo razliko na 4 zadetke. 15 proti 10 vodijo domače igralke Zelene doline. Še dobre pol minute. Celjanke v napadu, Žalčanke pa se branijo. Bravo!
Crka Ostija je poskušala, še 15 sekund. Bo, bo! Ni! Nažalost, proti napad. Še 8 sekund, dajmo. Prekršek. Konec, samo 9 metrov kaše. Dajmo obramba. Amon Inec bo poskušala presediti Miše Marinček. Dajmo obramba, dajmo Miša, ne prejmo tega gola. Za las. Kočan je prvi polčas. Ekipa RK Zelena Dolina Žalec vodi PŽ RK Celje Celjske Besline 15 proti 10. Najbolj uspešne strelke Jana Košir enkrat, Sabina Majcen dvakrat, Patricija Korataj trikrat, Jasna Turnšek šestkrat in pa Anja Pec dvakrat. Tako naprej. Ja se štit. Pa tako lepo zapisim, ker se imamo, kaj bomo naučili. Jaz pa smo na začetku drugega polčasa rokometne tekme v prvi ženski rokometni ligi. In sicer na parketu v Žalski osnovni šoli merijo moči ekipe RK Zelena Dolina Žalec proti ŽRK Celje Celjske Mestine. Rezultat pa je 15 proti 10. Čaka nas še razburljivih 30 minut igralnega časa. Torej, drugi polčas se je začel. V obrambi domače ekipa Zelena Dolina. Takšne so tudi barve, njihove športne opreme, zeleno-bela. Medtem ko igralke Celja, Celjske Mestine igrajo v rdeči opremi in so tudi napadu. Priložnost in kdo drug? Miša Marinček.
Sedaj pa v napadu domače igralke za 16. zadetek. Dajmo Žalec, kje ste? Navijači. Odbor je mimo, navijači, napolnite zopet tribune in navijajte za svoje igralke. Ne uspel poizkus do krožne napovedovke. Ekipa Celje, celjske mesnine pa hitijo, da zadenejo 11. Torej, napado ekipa celjskih mesnin. Dolgi napad rdečih igralk v rdeči opremi. Sedaj pa prekršek za 9 metrov kor. Paljerjeva, dobro v blok. Še vedno sodnika imata dvigene roke, kar pomeni, da morajo napadavke Mestin zaključiti. To so tudi naredile. Žalec pa v napadu za 16. zadetek. Dajmo Žalec, gremo v zelene doline. Že dolgo nismo dosegli gola. V redu. 16 proti 10. Kira zadila. Ne vem, mislim na 20. Ja. Napado Celjanke, odlična skrila, vendar uspešna Miša Marinček. Še en zapravljen napad, napado pa igralke Mestin, 7 metrovka. Za ekipo celjski Mestin. To je četrta 7 metrovka. Dve so realizirali, ena pa je Miša Marinček obranila. Številka 17. Ines Amon proti Miši Marinček. Uspešno. Lep zadetek Ines Amon za 16 proti 11. Napado ekipa Žalca, Pirc zadeva, Anja Pirc, tretji zadetek, 17 proti 11, lepo izdelana akcija in tudi lep zadetek. Napado celjske mesnine za 12. zadetek in zadetek. Maja Klakočar, tretjič, 17 proti 12. Napado domače igralke, Žalca. Lepa kombinacija, odlično. Gostujoča vratarka Dijana Močič, 17-12. Obeta se zanimivo srečanje. Sedaj pa tehnična napaka tudi igralk celjske mesline in teče že 35. minuta igre, v napadu pa ekipa Zelene doline iz Žalca, ki bodo poskusile zadeti ostajci zadetek. Še enkrat uspešno Dijana Močič, ki se je razbranila. Napado Celjanke, zopet Miša Marinček. Obe vratarki so odlični, sedaj pa zadetek. Patricija Korataj, četrti zadetek za 18 proti 12. Lepo izpeljan proti napad domačih igralk. Napado pa ekipa celjskih Mestin. Paljerjeva, Privškova, Amonova,
Prekršek za 9 Petrovko. Napado ekipa Mestin, odlično pa domače igralke. Brani Miša Marinček. 14 obrambi že ima Miša Marinček, če je moja statistika pravilna, pa mislim, da je še branila nekaj več. Žalec v napado, ekipa Anja Pirc zadeva. Lepo Anja Pirc, njen četrti zadetek. 19 proti 12. Napado pa ekipa Celje Celjske Mestine, da doseže svoj 13. zadetek. V obrambi pa normalno domače ekipa Žalčanke. Prekršek Patricije Korataj, samo 9 metrovka za gostujočo ekipo, ki je v napadu. 38. minuta pa je že v teku. Do drug kot Miša Marinček, kontra, kontra, je, ni. Obramba Miše, en aplavz pa tudi za Dijano Močič, ki prav tako brani zelo dobro. Pirc Anja, 5. zadetek. 20 proti 12. Gremo na vijači, dajmo, bodrimo obe ekipe. Obe ekipi se borita. In Žalec, in Celje. Napado Mestine. Uspešno obrambi Žalčanke. Celjske Mestine v napadu za 13. zadetek. Ni zadetka. Napadu Celjanke. Proti napad Tana Sotaj. Nema zadetka. Tana je naredila napako. 20 proti 12. Celjanke v napadu. Klakočar Maja, Paljer Nika, Privšek Nikita, Amon Ines. Dobra obramba, zopet Miša Marinček s pomočjo. S pomočjo obrambe. Pinkova ne zadeva. Napad. Številka 77 pa je Klakočar Maja, ki zadeva svoj četrti zadetek. 20 proti 13. Domača ekipa. Žalec, gremo, Žalec, gremo. Kje smo Žalčani, kje ste navijači? Dajmo, dajmo, dajmo domači. Treba še bo zadeti. Jasna Turnšek ne zadeva. Napadu ekipa Celjske Mestin za 14. zadetek. Skrila. Do brani, brani Miša Marinček. 17 obramb je že zbrala Miša Marinček, če je moja statistika točna. Verjetna pa je še katera več. Napadu Žalec za 21. zadetek. Sedaj je, je, je.
Sabina Majcen zadeva tretjič. 21 proti 13. Pričela pa se je 42. minuta srečanja. Torej še veliko časa do konca tega srečanja. Obe ekipi še imata veliko možnosti. Takšnih in drugačnih. Bil je prestop. Celjanke imajo strelec 9 metrov. Napadu so. Privšek i Kita. Čater Lara je tudi na igrišču. Lako Čermaja poskuša. Blok. Vendar neuspešen protinapad. Celjske mestine hitijo napad. Prekršek. Lažja poškodba. Upajmo, da ne nič hujšega. Domače igralke. Tana Sutej, lažje poškodovala, zaploskajmo Tana Sutej, ki ustaja in bo nadaljevala to srečanje. Gremo, igra se nadaljuje. 43. minuta. RK Zelenodoležalec proti ŽRK Celjske mestine. 21 proti 13 napadov Celjske mestine, lepa kombinacija in lep zadetek. Privšek je. Privšek Nikita, številka 34. Še ena napaka domačih igrav. 21 proti 14, sedaj na let Celjan. Celj je v napadu. Čatrova, Tlakočarjeva, vendar prekršek za 9 metrovko. Pelikan Maksim pa je na mesto krožne napadavke. In ni zadela, sodnika pa dosojata. 5-7 metrovko za celjsko ekipo.